Navzočih je 88 poslank in poslancev. Za je glasovalo 36, proti pa 51 poslank oziroma poslancev. Glede na izid glasovanja ugotavljam, da predlagana odločitev ni bila sprejeta. Zato se šteje, da je bila na podlagi prvega odstavka 117. člena Ustave Republike Slovenije vladi izglasovana nezaupnica. S tem je predsednik vlade razrešen, mora pa skupaj s svojim... Fanta! Vlada je padla! Veste, kaj to pomeni? Anarhija! Fantje, kako bo treba kupiti? Tale figa ma zamudino, ampak te ne bom plačil. Pa šta na rime tudi na bompaču. Lega, koma pa to vizo za anarhijo? Kakve buta si smrinoc prišujeli? Ne vidiš tega gor? Kako, stari? Policijska brutalnost! Ti, pa sem mislil, da bomo zdaj, ko je anarhija, maj bolj svoboden. A kej, neko bo Janša na oblast, bo še huj. Ampak svobode nam pa ne more vzeti. Oh.